Evo, po enem mesecu pa pol, končno se začne Slovenska liga. Kar se tiče naše ekipe, zelo, zelo mlada, še bolj pomlajena kot lani. Bom rekel, zelo zanimljiva. Cilji so kar dosta visoki. Hočem čim večjo uvrstitev. Uvrstitev, kar je naslednje sezono vodo v ta tekmovanja ABA lige. Tako da, se pravim, mislim, da smo pripravljeni več ali manj, neke male poškodbe pa to imamo, kot vsi, ampak več ali manj mislim, da smo pripravljeni za začetek nove sezone.